eno besedo bi rekel rad. Da bi kot veter pomladni mehka v vaša srca prišla. Eno besedo bi rekel rad. Tudi gledajte, jaz nimam nič več. Moje srce je razbito svetišče. Moje besede so ranjene vse. Vsaka moja beseda krvavi. Nad mano ni več obokov sanj. Ostri robovi črnih zidov dvigajo se kot spomin na nekdaj v poulično prazno grozoto noči. Tudi vendar se je. Se je še ena beseda. Še ena. Pridi ti nočni ranjeni človek, da te poljubim na tvoje srce.